Srečo je tako, ne? Sreča spremlja hrabre. Ker lahko gre sreča mimo tebe in če jo ne prepoznaš, gre res samo mimo. Pravijo, da je vse v glavi. In če je vse v glavi, zakaj je toliko nesrečnih ljudi in zakaj imamo ljudje toliko problemov? Če je vse v glavi, zakaj ne rešimo sami teh stvari? In zakaj nismo vsi uspešni? Pravijo tudi, da imamo vse znanje in vse sposobnosti že v sebi in da to moramo samo potegniti ven iz sebe in pol to, kar nekako se uredi. Ampak to ni tako enostavno. Veste zakaj? Ker mi sami ne vemo, katera so naše omejujoča prepričanja. Mi sami ne vemo, kire so naše vrednote, ne vemo, kire so naši problemi. Ajde, za probleme vemo, ne moramo plačati položnic, ampak zakaj funkcioniramo tako, kot funkcioniramo? In moramo pa se zavedati eno stvar, da naš največji sovražnik smo mi sami. In ko rešimo sami sebe, rešimo tudi svet okoli nas. In star afriški pregovor pravi, če nimaš nobenega notranjega sovražnika, ti noben zunanji sovražnik ne more nič. Včasih smo takim rekli prijateljica, spovednik, mentor, vrač, guru, danes jim rečemo coach. Dame in gospodje, Jana Špeh. Lep pozdrav vsem vam. Evo, lahko rečem, da je zame sreča že to, da sem varno prispela na oder, da je to bil uspeh in uspeh, ker hvala, so mi dodelili tudi spremljevalca, tako da hvala Martin za to veliko uslugo. Pripravila sem tudi nekaj slik, preprosto zato, ker ljudje razmišljamo v slikah v končni fazi in lepo je, da ob tem, ko bom povedala svojo zgodbo, svojo izkušnjo, svoj padec in to, kako sem se ponovno pospela po stopnicah življenja, da imamo zraven tudi sliko, katera bo spremljala celotno zgodbo. Tako, zgodilo se je, ko sem imela 19 let. Tedaj se spominjam, bilo je vse lepo, začela sem sanjati. Katero šolo bom jaz obiskovala? Kaj se bom v življenju izobraževala? Kam vse bom potovala? Kaj vse bom počela? Nenadoma je moja desna polovica telesa začela hrometi. Nisem več čutila desne noge. Ponavljala sem si vsak dan, jutri bo boljše. To je stiska, to je stres, ker prihaja pač matura, najverjetneje se pretirano preobremenjuješ s tem nečim, jutri bo boljše, jutri bo boljše, jutri bo boljše. Vendar ni prišel dan, ko je bilo boljše. Minil je mesec in vedela sem v sebi, da bo pomembno, da nekomu sporočim, da se nekaj z menoj dogaja. Povedala sem doma družini, povedala sem staršema. Vsi iz sebe smo tekali po bolnišnicah, po razno raznih preiskavah in spominjam se dneva, ko sem bila v bolnišnici Valdoltra na magnetni resonanci. Ko je prišla medicinska sestra in je sedla zraven mene in mi dejala. Potrdili smo sum na sklerozo multiplo. To je bolezen, za katero ni zdravil. To je bolezen, za katero je značilno, da se z leti samo slabša. Pomembno je, da se ne preobremenjujete v življenju, da ne razmišljate preveč, da ne skrbite. Jaz sem pa samo v tistem trenutku videla, kako se svet ruši direktno nad mojo glavo. Torej jaz, ko sem začela šele sanjati o tem, kaj bom vse počela v življenju, so mi že napovedali nesrečen konec. Kaj pa zdaj? Veste, kaj naredi otrok, kadar ga je strah? Otrok zbeži, kaj ne? No, in tedaj sem jaz bežala. Skrila sem se globoko vase. Ni bilo več pomembno, kaj sem si jaz želela, kaj sem jaz hotela. Pomembno je bilo zgolj, da so ljudje okoli mene, da so ljubljeni, mislili, da je z mano v redu. Da ne bi nihče drug v tem življenju nosil tega groznega bremena, ki sem ga mogla nositi sama. Torej, bila sem pasivni opazovalec življenja. Življenje je samo hodilo mimo mene, jaz pa sem čakala na boljše čase.
Čakala sem, kot marsikdaj ljudje v življenju čakamo. Čakam, da bom šel v penzijo, čakam, da bom dobil službo, čakal, da na boljše čase, čakam, čakam in čakam. Dokler nisem dojela, da v resnici v takem stanju ne bom ničesar naredila. Zgodilo se je, da sem kot opazovalka okrog sebe videla mlade ljudi. Jaz sem si nenadoma v svojem življenju želela samo zdravje, iskreno povedano. Vendar te mladi ljudje okoli mene so bili zdravi in niso počeli ničesar od vsega tega, kar sem si jaz želela. Želela sem potovati. Dejali so, ja, želim potovati. Kaj vas pa zaustavlja? Ni denarja, ni časa, nimam s kom, torej sami izgovori. Želim si službe. Zakaj si službe ne poiščeš, pravim? Ja, pa ne moreš, je kriza, pa ni služb, pa veš, pa greš nekam, pa delaš, pa ti ne plačujejo redno. Torej, takrat sem jaz dojela. Nenadoma, lahko gremo tudi sliko naprej, nenadoma sem v resnici dojela, da ni okoliščina tisto, kar predstavlja moje stanje, tisto, kar predstavlja to, kar bom jaz živela. Želela sem potovati, želela sem raziskovati, želela sem se izobraževati. In zame je danes uspeh to, da sem tukaj, da sem vse to dosegla, da sem se in izobraževala, in potovala in še imam namen to početi, ker se v resnici skozi vse življenje učimo. Navezala bi se na moje predhodnike in resnično rekla, da je najbolj pomembno dejstvo, da najprej poiščemo samega sebe. Kot je dejal Wayne Dyer, smo mi v resnici duhovna bitja, ki imamo zemeljsko izkušnjo. Pomembno je, da poiščemo samega sebe, da poiščemo, kaj je tisto nekaj, kar nas veseli v življenju. V nadaljevanju bi se rada sredotočila na dejstvo, da je vse to, kar se dogaja v resnici, nekaj neutralnega. Vse, kar mi prejmemo, je zgolj samo in izključno informacija. Negativna novica informacija, dobra novica informacija. Imamo izkušnje, katere so lahko dobre ali manj dobre, ampak veste, kaj je pomembno? Pomembno je ozaveščanje, zavedanje dejstva, da smo mi, ljudje, edini, sami, tisti, kateri pripisujemo pomen ljudem, stvarem in pa dogodkom v našem življenju. Pomembno je, da spoznamo, da vsa ta prepričanja, ki si jih skozi leto ustvarimo, z vsem tem ustvarjamo odnos, ki ga imamo do življenja. Pomembno pa je tudi zavedanje, da ko enkrat izboljšamo odnos, se bodo izboljšali tudi rezultati v našem življenju. Kaj ljudje radi počnemo? Nekaj se zgodi in čutimo notranje nelagodje, nismo zadovoljni situacijo, na primer. Aha. In tedaj se postavimo v vlogo opazovalca, ko iščemo, kdo je povzročil to moje notranje trpljenje. Torej, iščemo zunanjega povzročitelja naših notranjih tegob. Ampak ta ne obstaja. Tukaj bom povedala simpatičen primer z avtomobilom. Dajte si predstavljati, da peljete avtomobil. Ok. Zdaj vidite kazalko rezervarja, kaže rezervo. Kaj boste naredili? Najbrž ne boste rekli, kazalka, ti si kriva, ampak šli boste na najbližjo benzinsko črpalko in spet napolnili vaše vozilo. To je tisto, kar želim sporočiti. Predvsem, da je zelo pomembno, da se ljudje zavedamo, da zato, da bi lahko izstopili iz svojih okvirjev, da zato, da bi lahko izboljšali svoje rezultate, da zato, da lahko dosežemo uspeh, ki ga želimo v svojem življenju, je pomembno, da spremenimo svojo naravnanost. Je pomembno, da se zavedamo, da imamo eno in edinstveno možnost izbire. Da se preprosto zavedamo, da ljudje nismo odziv, da nismo zgolj reakcija na to, kar so okoliščine, ampak imamo možnost izbire in tisto, kar izberemo, je naša akcija. Je pa tudi res, da velik odstotek življenja dan danes ljudje preživljamo v podzavesti. Avtomatizirano vedenje, zvoni telefon. Ja, seveda se moramo oglasiti, ne? Pol bi pa itak on, ki je klical, kriv sicer, da sem se jaz mogel v tem trenutku oglasiti, ko nisem imel časa, ne? Ampak jaz se bom oglasil, ker to je jasno, impuls in jaz sem odziv. Priješ na križišče, je semafor, rdeča luč, aha, ti vidiš rdečo luč in se že vklopi aktivacija zavedanja, ok, rdeče stop, zelena je pelji naprej. To, kar želim povedati, je, da vsi mi, kateri želimo doseči nek uspeh v življenju, je najprej pomembno, da se zavedamo dejstva, da moramo biti prisotni.
da je pomembno poiskati samega sebe in tisto nekaj not, kar te močno, močno veseli, kar si resnično želiš v svojem življenju narediti, to lahko tudi narediš. Jaz sem danes tukaj, predvsem zato, ker so mi napovedali nesrečen konec, ker želim povedati morda besedo ali stave, ki navdihuje koga od vas, vesela bom za to, predvsem zato, ker so mi napovedali nesrečen konec in sem rekla ne. Sama bom opredeljevala to, kar je moja stvarnost, stvarnost, katero živim. Lahko gremo naprej s slikami. Ok, zdaj pa prihajamo na ta zelo, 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 zelo in še zelo, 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 zelo pomemben del. Ljudje smo naravnani. V bistvu, že ko smo majhni otroci, začnemo v sebi zbirati informacije. Imamo starše, imamo skrbnike, imamo učitelje, nas učijo. To je dobro, to ni dobro, to je prav, to ni prav. To lahko poveš, tega ne smeš povedati. To lahko počneš, tega ne smeš početi. Torej vse te informacije skrbno ustavljamo v svoj um skozi leta. To je kot album s slikami. Kupimo album in ga polnimo z nam najljubšimi slikami. Tako se zgodi z idejami in z informacijami, ki jih prejemamo. Pomembno pa je, da se zavedamo, da vse to, kar prejmemo, je v resnici zgolj informacija. Da je to, kar je danes naša naravnanost, zgolj nekaj, kar smo skozi leta v sebi oblikovali. Ker smo mislili, da zase delamo dobro. Če se danes ne počutimo dobro, dajmo se vprašati, čemu. Tale slikica se mi zdi zelo simpatična, ker ponazarja resnico in sicer, da se srečni ljudje osredotočajo na tisto, kar imajo, nesrečni pa namenjajo pozornost tistemu, česar nimajo. Zdaj si predstavljajte pipo vode. Imate v mislih pipo vode? No, to je nekaj, kar imamo načeloma in v kopalnici in v kuhinji. Ampak kaj želim tukaj povedati? Ko želimo popiti kozarec hladne vode, enostavno obrnemo pipo na desno stran in si privoščimo kozarec hladne vode. O, v redu. Ko pa želimo topli tuš, obrnemo pipo na levo stran in seveda si privoščimo topli tuš. To je vsa igra in ves hec tudi z miselno naravnanostjo. Pomembno je zavedanje, da sami lahko izberemo predmet našega osredotočanja. In ja, z mislimi lahko vse naredimo. Tisto, na kar se osredotočamo, bo rastlo. To so nam že verski zapisi sporočevali, ampak mi tega nismo razumeli. Strah, ki sem se ga bal, je prišel nad me, je stavek iz Biblije. Tako da v resnici je pomembno, da se zavedamo, da imamo neprecenljivo možnost soustvarjanja kakovosti lastnega življenja, preprosto zato, ker lahko izberemo, smo zavestno prisotni in svojim umom kreiramo svojo novo stvarnost. Pomembno je, da bi lahko spremenili tole našo naravnanost. Danes sem si rekla, povedala bom tudi kakšno rešitev, ne samo problematike, s katerimi shajamo. Že predhodniki so lepo napovedali. No, torej, naša naravnanost je takšna, kakršna je. Kako naravnanost spremeniti? Ponavadi se ljudje osredotočamo na šibkosti, na nekaj negativnega. U Boga jaz, nič ne bom zmogla v življenju. Napovedali so mi nesrečen konec. Nekega dne pa sem si rekla, kaj pa jaz vse imam. Preusmerila sem svojo pozornost iz tega, kar je šibkost, na edinstveno prednost. Preusmerila sem pozornost na hvaležnost. In to je tisto, kar želim danes podati vsem vam, poslušalcem, kot sporočilo. Predvsem zaradi tega, ker je čisto enostavno. Vse to, kar počnemo v življenju, je nekaj, kar nas lahko pelje na pot do uspeha. Ampak vsega tega ne moremo početi, če se zjutraj ne prebudimo in če zjutraj ne vdihnemo. A smo hvaležni za to, da smo? Želim si in želim vam, da odnesete nekaj s seboj tudi od današnje prireditve, ki je zelo posebna in vsak na svoj način daje svoje mogočno sporočilo. Danes pa imam samo še eno slikico v bistvu za zaključek. To je tale, da dejansko kdor hoče, ta zmore. Da je začetna misel, ki ljudje zberemo v resnici kot seme, je kot seme za najlepšo rastlino. Za najlepšo rastlino se boste odpravili v agrarijo, recimo. Skrbno boste izbirali, katero seme bi zdaj izbrali, da bi lahko to posadili v svoj vrtiček.
Posadili boste, občudovali boste, zalivali boste, gledali boste, kako se ta rastlina razvija in ponosni boste bili na to. Enako velja z mislijo. Dajte premisliti, kaj vse ljudje naredimo za druge stvari. Ljudje, veste, kaj delamo? Koliko denarja ljudje letno porabimo za vzdrževanje avtomobila, na primer? Koliko časa pa si vzamemo zase, da se počutimo dobro samim seboj? To je uspeh v življenju, dragi moji. To je tisto, kar sama imenujem kot uspeh. Uporabila sem tole sliko otroka, predvsem zato, ker je pomembno, da si dovolimo sanjati, da si dovolimo posešti po tem, kar je naš kreativni duh, naša kreativna narava. Pa tudi, če so nam v otroštvu dejali, da to je nekaj, kar samo otroci počnejo, da to ni v redu, je to zelo v redu, ker je to vsemogočni vir kreativnosti v vas. In kar želim s to zadnjo sliko tudi povedati, je predvsem dejstvo, da sem se pri sebi povezala s seboj in ko sem bila majhna, sem si želela pisati in želela sem biti učiteljica. Danes sem avtorica knjig in predavam. Tako da danes želim si in želim vsem vam, da poiščete tisto radost, tisto veselje do nečesa, kar počnete v svojem življenju, da poiščete tisto zamisel, ki vas navdihuje, da bi lahko nekaj boljšega naredili v svojem življenju, da lahko izboljšate kakovost svojega življenja v končni fazi in da zaživite polnejše in bogatejše življenje. Hvala vam.